Pozdravljeni iz Ljubljanskega studija 136, to so vesti na vesti. Predsednik SD Borut Pahor se je odzval na trditev, ki je prišla iz kabineta predsednika vlade, kjer so zapisali, da sta dva visoka člana SD člana dveh nadzornih svetov. Franci Križanič v nadzornem svetu HSE, Max Tajnikar pa v nadzornem svetu Splošne bolnišnice Trbovlje. Ker sta bila predlagana strani vlade, brez predloga socialnih demokratov, ali bi bilo po njihovem mnenju pravo, da bi jih jaz zaradi naše odločitve, da ne kadriramo v nadzornem svetu, poskušal preprečiti v njihovi nameri, da morda sprejmejo povabilo vlade za sodelovanje v nadzornih svetih. Samo zato, ker so člani naše stranke. Pa, kje je moja kava, Jan, no? Ti si tukaj deklica za vse, prines mi kavo, ker drugače ne moram vodati vesti. Ja, dobiš. Se še nekje skuham, čak da najdem. A, evo. Izvolite. Hvala. Ej, to pa ni kofe! To je Nikon! To je čist hudo! Bravo, Jan! Hvala, hvala. No, daj pa. Takole mu je odgovoril predsednik vlade, Janez Janša. Jaz ne poznam podrobnosti, ker nisem poslušal, kaj je govoril predsednik socialnih demokratov, ki ste se ukvarjali z drugim stvarmi. Vendar pa obstaja dokument, ki je poslal glavni tajnik socialnih demokratov, kakorkoli so se že takrat imenovali, gospod Kumer, na vlade, v katerem predlaga imenovanje gospoda Križaniča in gospoda Pavlice, dva nadzorna sveta, rektor gospodarstva in kapitalske družbe. In na podlagi tega predloga sta bila oba imenovana. Obstaja dokument, ki to dokazuje in se mi zdi to vprašanje nekoliko čudno. Njun dialog je komentiral Zoran, ljubljanski župan Janković. Jaz sem presenečen, da se Pahor spustil ne, v obrambo, če gledamo na samo nadzornike po gospodarskih družbah. Če sem čist direktor, mislim, da jih je gospod Janša imenoval več kot 1000 in zdaj se zagovarja Pahor zaradi dveh. Jaz sem lahko naštel en kup podjetij, ki grejo k uničenju, če rečem, zaradi kadrovanja SDS. Določba, da sodniki in tožilci 4 leta po prenehanju funkcije ne bi smeli postati odvetniki, ki jo želi uzakoniti vlada, je po mnenju predsednika odbora za pravosodje pri LDS Aleša Zalarja nedomišljena in ustavno sporna. Rešitev bo po njegovem pravnike odvrnila od sodniškega poklica, posledično pa povečala sodne zaostanke. Jaz mislim, da je ta zakon, ki ga lahko poimenujete tudi Lex Penko, ker je točno jasno, na katerem primeru je pravzaprav zrasel in zakaj, v celoti neprimeren. Torej, klauzula kot taka je neprimerna in zato jo tudi ne najdete v nobeni državi. Povejte mi državo, kjer imajo tako klauzulo. Minister za promet Radovan Žerjav je prepričan, da je zakon o varnosti v cestnem prometu dosegel svoj namen. Na slovenskih cestah je letos umrl 101 človek, kar je 33 manj kot v enakem obdobju lani. V mesecu juniju se je zgodilo le 1508 nesreč, kar je pravzaprav rekord od obstoja Republike Slovenije, torej za časa Republike Slovenije. Minister za notranje zadeve Dragutin Mate pa je predstavil svojo teorijo, zakaj kljub uvedbi vinjet prihaja do zastojev na nekdanjih cestninskih postajah. Jaz sem se pred parimi dnevi peljal v neslužbenem vozilu z voznikom, ki ni profesionalni voznik, ker sem na nas želel preizkusiti, kaj se zgodi na cestninski postaji. In oseba, ki je natančno seznanjen, da cestninska postaja, da ni treba plačati, da ima vinjeto, da se vozi, zmanjša hitrost pod 40 km na uro, ker ima v svoji podzavesti še vedno občutek, da je cestninska postaja in se skoraj ustavi. Tako da sem osebi, ki je vozila, ki ni profesionalni voznik, ampak vozi zelo veliko, recimo na leto naredi 30 do 40 tisoč km, je hitrost zmanjšala na 20 na uro, dokler jaz sem rekel, vse ni cestnine, vse res. In zato se nam zgodi zastoj. Minister za pravosodje Lovro Šturm je predstavil predlog zakona o povračilu škode iz časa druge svetovne vojne.
Madonca, tej drugi svetovni vojni ni konca. Ni kon. Minister je povedal tudi, koliko naj bi stalo, kljub temu, da ni jasno, koliko je oškodovancev. Zdaj, mi kot veste smo zdaj izključili oškodnino pravnih oseb, tako se je prvotni obseg predviden v evrih od 600 milijonov evrov zmanjšal na 520 milijonov evrov skupnega zneska upravičencev. Je težko ugotoviti, koliko je šlo. O telefonskem nadzoru nad novinarji, komentar dneva, Peter Jančič. V kazenskem zakoniku v Sloveniji so zanimive določbe o tem, da so lahko novinarji, ki objavijo uradne tajnosti, državne tajnosti ali vojaške tajnosti, kaznovani zaporom. Zadnji primer, ko je bil novinar v zaporu zaradi tega, je bil, še predno je nastala slovenska država, znanje kot JBTZ. Potem, še predno smo dobili novo ustavno ureditev, so bile te določbe umaknjene iz zakonodaje in nekaj časa objava državnih zaupnosti ni bila kazniva, ni mogel biti kaznovan novinar ali medij. Potem so pa v času gospoda Hermana Rigelnika te določbe vrnili v zakonodajo. To je bilo še v prejšnjem desetletju. Od takrat nikoli noben novinar ni bil kaznovan zaradi objave državnih zaupnosti. Vprašanje je, zakaj so te določbe vendarle v zakonu. Odgovor na to vprašanje je zelo preprost. V zakonu si jih je najverjetneje, so si jih želeli preiskovalci in policija, da bi lahko preiskovali delo novinarjev. Ugotavljali, odkot dobivajo zaupne podatke in jih, kar je druga plat medalje, onemogočali. Primerov, ko se je to dogajalo, da so ukrepali državni organi proti novinarjem, je bilo v prejšnjem desetletju zelo dosti. Preiskovali so novinarska stanovanja, tudi prostore uredništev in seveda preverjali njihove telefonske pogovore. Slovenija, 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 kulturac. Irena se je pogovarjala s Šant, aktivistko v boju za pravice lezbik v Libanonu. Spregovorili sta tudi o tem, ali v tej državi po kolonializmu še prisotna reinterpretacija Korana. There is religious fundamentalism coming from the West, which is undeniable because now especially it's on the rise. So to counter that, okay, you don't want to change anything. You don't want to reinterpret your religion. You don't want to reinterpret your society because you're like, this is going to be a weakness. So you're going to hold it there and be stubborn about it and say, this is us, eat it. In še utrinek z novosadskega Exita, kjer je bilo tudi letos, kot poroča ekipa Vesti, super. But I need two topics. George Bush, I'm not gonna waste one lyric on that punk, man. Too many words for that fucker. No. What you want me to do? Kick a freestyle. Sound to the one number one topic number one. Še vreme. Na vidiku ni konca te vročine. Iz ljubljanskega studia 136, nasvidenje.